V tokratni oddaji Veseli muzikant se bomo družili s člani ansambla Pogum. Vi pa le pridno glasujte za svoje favorite. Sem pismo napisala zan, pred mano tu leži. Zapiši z mano, ne družbo zbrano. Tiho zveni gozdikarini, skozi mrak. Princesa, princesa cvička, na glavi krona, vedno nasmejana lička. Izmed vseh, ki boste oddali svoj glas, bomo izžrebali nagrajenca, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Se vidimo v oddaji Veseli muzikant v soboto ob 20. uri.